Gimnazijum. Obvezna smer za mlade. Lepo zdrav vsem, ki ste v družbi oddaje Gimnazijum. Danes jo bomo namenili kuhanju na vrhunskem nivoju. V Trondheimu na Norveškem je med 10. in 13. novembrom potekalo tekmovanje mladih kuharic in kuharjev European Young Chef Award, na katerem je odlično drugo mesto zasedla Špela Kuhl, študentka gostinstva in turizma na Biotehniškem izobraževalnem centru Ljubljana. Do uspeha sta jo z nasveti vodila tudi mentorja Neli Selani in Andrej Molk, prav tako z Bic Ljubljana. Vsi trije so danes z nami v studiju in v naslednji uri boste v pogovoru, ki ga bom vodil Aleš Ogrin, izvedeli, kako okuse domačega okolja, kar je v primeru Špele Kuhl Dolenjska, na krožniku predstaviti tako, da prepričajo tudi strokovno komisijo vrhunskega kuharskega tekmovanja. Lepo zdrav sem. Dobro zdravo, večer. Špela, najprej seveda čestitke za osvojeno drugo mesto na European Young Chef Award. Kakšno tekmovanje mladih kuharic in kuharjev je to? Pozdravljeni, hvala. To je tekmovanje, kjer je nas je bilo 9 iz različnih evropskih držav. In predstavljali smo tradicijo, tradicionalne jedi, ki so bili predrugačene in pripravljene na moderen način. Za nas, ki poslušamo, se seveda sliši predvsem slastno, saj imamo pred očmi hrano. Za vas nastopajoče pa je to tekmovanje verjetno še marsikaj drugega kot le uživanje v hrani. Kako si ti izkusila ta svoj nastop? Ja, jaz sem v svojem nastopu zelo uživala. Trudila sem se predstaviti lokalne ponudnike, tako da sem vso posodo in tudi vsa živila, zelenjavo, vse smo nesli seboj, tako da sem bila edina, ki sem imela 2 kovčka samo prtljage s seboj. Tako da ja, trudila sem se biti čim bolj ekonomična, lokalna, tudi gledali so sodniki, koliko odpadka nam je ostalo, tako da sem zelo pazila na to. In ja, da sem nekako povezala okuse, delala različne tehnike, ki so bile tudi nekatere malo bolj zahtevne, tako da bi šla na lepa celota ven. In glede na to, da je to evropsko tekmovanje mladih kuharjev in kuharic, kakšne so starostne omejitve? Ti si stara 19 let, ne? Ja, mislim, da najmlajši bil star 17 let, najstarejši pa 22, nekaj tazna prijetno, ja. No in tema tekmovanja je bila torej tradicionalna kulinarika območja, odkudar tekmovalec prihaja. Kako zahtevna naloga je bila to? Je težko najti neko jed, ki predstavlja območje z mislijo na to, da bo zadovoljila tudi visoke standarde, ki jih postavlja to tekmovanje? Ja, na začetku sem bila kar skeptična. Iskala sem po različnih knjigah, katere jedi so značilne za Dolenjsko. Predvsem so bili tu različni kruhi, štrukli. Potem pa enkrat med delom v vinogradu me je malo prešila misel na mojega dedka, ki se je vedno v baru dolijo malo cvička na konc. Tako da ja, bila sem v vinogradu, zdela sem je to dobra ideja, obara, vino, zidanca, dolenski cviček, tudi tu je zelo pomemben. Tako da ja, zgodba se je pol zelo hiter povezala. In pol sem še nadgrajevala in kreirala novo jed. Se pravi, predstavila si se s cvičkovo obaro. Zakaj prav to? Se pravi, dedek je bil tista nekako vodilna misel? Ja, po moje, da bilo to. In tako, dost logično se mi je zdela vsa zgodba. Imamo domačo sezonsko zelenjavo, piščanca, že nasploh so obare, včas polši obare značilno za Dolenjsko, ampak se pripravlja tudi s piščancem svinino, tako da ja. No in pomembno vlogo pri tvojem končnem uspehu ste imela tudi mentorja Neli Selani in Andrej Molk. Kako sta vidva kot mentorja izkusila tekmovanje na Norveškem? Moram reči, da to tekmovanje je bilo zelo zanimivo. Prva stvar mogoče zato, ker se srečajo mladi iz različnih držav. Vsak predstavlja svojo tradicijo, svojo kulinariko. Moram pa reči, da smo se mi res dobro pripravili na to tekmovanje. Sicer smo bili že eno leto prej z našim študentom, tako da smo malo teren poznali, ampak moram reči, da smo, tako kaj Špela že omenila, prišli res z 2 kovčkoma, kjer smo res prinesli vse naše lokalne sestavine, lokalni inventar, tako da smo res dobro predstavljali svojo državo oziroma svojo Slovenijo in pa svojo kulturo. Andrej, pa vaša izkušnja?
Zelo dobra izkušnja, kajti vsi tekmovalci, ki so prihajali iz različnih držav, so predstavljali svoje narodne jedi, ki so jih naslednji dan izpeljali v modernejši izvedbi in tudi sami mentori smo se nekako potem pokonektali med seboj, izmenjali izkušnje iz samih predtekmovanj in potem seveda na samem tekmovanju. Je pa res, tako tekmovanje je ena taka dober test, logističen in delo ekipe in zelo dobra izkušnja. Kdaj pa sta postala Špelina mentorja? Sta nad pripravo njene jedi bdela že ob nastopu na državnem tekmovanju, prek katerega se je uvrstila na European Young Chef Award? Ja, to je bilo, mislim, da konec aprila. Smo nekako se prijavili na tekmovanje. Državno tekmovanje je potekalo v Mariboru na Višji šoli za gostinstvo. Tam je Špela zmagala, bila zmagovalka in potem smo se seveda morali pripraviti na evropsko prvenstvo, posneti video vsebino na novo, še recept do konca izpiliti in potem samo trening. Ne. Koliko vloge pri tem, da se je Špela predstavila s cvičkovo obaro, pa sta imela vidva in predvsem to me zanima, ne, zakaj sta v tej jedi videla možnost za končni uspeh tako na državnem kot evropskem nivoju? V bistvu Špela je dala idejo, da bi pripravljala cvičkovo baro. Nam se je zdela v bistvu zanimiva ideja, zakaj ne. Cviček premalo promoviramo, če lahko rečemo, ne gre za našo avtohtono sorto grozdja, ki ga premalo izpostavljamo. Vsi pravimo, da je to kiselca, kar bi lahko rekli, da ni res, a ne? Ker znamo zelo dobro pridelati iz različnih vrst grozdja. In skratka, zakaj ne iz ene obare narediti dober, drugačen, inovativen krožnik, a ne? Ker se marsikaj da narediti z marsikatero tehniko, z idejami, tako da sva v bistvu midva Špelo spodbujala, jo malo usmerjala, pomagala bolj pri promocijskem videu, in nastala je lepa zgodba. Špela, in ko omenjamo to državno tekmovanje, prek tega nastopa si se uvrstila na tekmovanje na Norveškem, kot sem omenil. Kako je potekal izbirni postopek oziroma to tekmovanje? Že tam ste imeli vse skupaj sestavljeno iz več nalog, se pravi, slišali smo, tudi video si morala pripraviti. Ja, to sem mogla pripraviti za nekako vstop na tekmovanje na Norveškem. Tako da, ja, kakor ste že omenila, izpilili smo še recept, padel, tako da, ja, gor pa mislim, da sem se res predstavila s tako dobro zgodbo. Znana sem bila potem, da sem imela za vsak dan, za vsako jed en prt s sabo. Prinesla sem prt od babice, s fantom sva izdelala take hrastove deske, ker pač hrast tudi značilen za Slovenijo. Izrazljala sva gor obliko Slovenije, se pravi kokoš, dodala markacijo, ki so se ujemale z emajliranimi skodelicami, starinske žlice, čipko sem dala gor, pa ajdo kruh sem spekla, tako da res je bila taka zelo pristna, se mi zdi zgodba. Kako pa si glede na vse zadolžitve, ki jih je pred vas udeleženke in udeležence postavilo državno tekmovanje, začela razvijati to svojo idejo, s čim si začela in kaj je sledilo? Ko sem sestavljala jed? Uh-huh. Najprej sem si nekako izbrala neke temeljne sestavine, mislim, itak sem mogla uporabiti sestavine iz klasične bare, tako da sem pol nekako prišla z nekimi idejami, kako bi to zgledali, kako bi to pripravila. Pazila sem predvsem na to, da imamo neko glavno sestavino na krožniku, potem nekaj hrustljavga, to je bilo recimo ajdo hrustek z medom, nekaj kislega, nekaj tacga sladkega, tako da vse na konc pride na taka lepa celota. Neli in Andrej, kako sta vidva v tem začetnem delu usmerjala Špelo, plemenitila njeno idejo? Ja, Špela je seveda prišla ven z neko osnovno idejo, potem smo pa skozi nekaj vaj prišli do končne jedi, katero smo potem samo trenirali. Naprimer tudi, kaj sem v inovativni jedi smo uporabili kot del nadeva, trtine liste,
svička smo naredili kaviar, ne, tako da, ja. Naloga mentorja je, da študenta oziroma tekmovalca usmerja, ne. Na en način mu moraš pa pustiti svobodne roke njegovim idejam, ne ga preveč omejevati, kajti to je le njegov projekt. Ja, ravno to me je zanimalo, ja. Ne, kako sta izvedla to zadevo, da ni postal to vajen projekt, da je imela Špela ves čas glavno besedo? Je, v bistvu ona je promotor svojega krožnika, ona zagovarja svojo jed in ne moreš ti usiliti neko svojo idejo, ker lahko da ni ta del, tvoja ideja ne paše. Ne? In tudi pol je potem nek opor, ki bi pripravljala to jed. Ne? In je lepše, če študent oziroma tekmovalec sam pripravi določeno jed, ker je bo potem z več doživljanjem opisal, predstavil in pa zagovarjal. In pa seveda treba je bilo, kot smo omenili, posneti tudi video vsebino. Špela, tvoj predstavitveni film je narejen na visokem produkcijskem nivoju. Kako ste sestavili scenarij in se odločili, kako te bo predstavil? Glede na to, da je bila tema tekmovanja tradicionalna kulinarika območja, odkoder prihajaš, v njem izpostaviš pogled na svoje korenine. Ja, filmček smo posneli tako, da se je zgodbo vse skupaj začelo v vinogradu. Posneli smo me, kako se sprehajam čez vinograd, kako skrbim za trte. Potem smo nekaj malega povedali tudi o samem cvičku, o grozdju, o dolenski. Potem smo snemanje nadaljevali na pred vinsko kletjo in kasneje tudi v vinski kleti. Potem smo šli na vrt, kjer so pokazali prizor, kako je skopljen korenje. Potem smo hoteli dati not nekaj drznega in ker sva s fantom motorista, smo jo posneli na motorju. Oziroma je bila na klopci čelada in pa kuharska kapa, tako da sem najprej vzela čelado, se usela na motorju, odložila in potem vzela kuharsko kapo in šla v kuhinjo. To se mi res tako lepo zdel. Potem po kuhinji smo nekaj malega pokazali, kako se pripravlja inovativna jed in potem serviranje. In pa se pravi, na državnem tekmovanju je na to sledilo, je sledilo tudi kuhanje te jedi. Kako poteka tako kuharsko tekmovanje? Nekako vsi poznamo različne kuharske šove, ki so neko predstavo svojo o tem imamo. Kako pa je dejansko, ko odidete tekmovati podobno tem kuharskim šovom, ali je to povsem drug nivo? Pa ne bi vedela, ker nisem da še na kakih drugih takih kuharskih šovih, kak se tam dogaja, ker za kulisje nekaj drugega, kakor mi vidimo, je bilo pa vse gor zelo sproščen. Moram reči, da nisem imela posebne treme. Prvo dan smo imeli tradicionalno jed, smo imeli uro pa pol časa, smo imeli najprej pol ure, da smo si vse pripravili, tudi sodniki in tisti, ki so nas usmerili v kuhni, so bili zelo prijazni, če kaj nisi vedel, so ti vse povedali, pokazali, kako kaj deluje. Potem drug dan je bilo pa inovativna jed, čeprav so vsi govorili, bote videli zdaj, drug dan to je zares, mislim, nisem čutila nobenega pritiska ali pa karkoli. Časa je bilo dovolj, 2 uri pa pol, tako da ja, mislim, da je bilo zelo lepo izpeljano vse skupaj. Ja, ko omenjaš ta pritisk, ne, kuhati si morala pred 3-člansko strokovno komisijo, to pomeni, da je komisija ocenjevala tudi, kako to jed pripravljaš, torej postopek in ne le končnega izgleda in okusa. Kako ja, je to kaj vplivalo na te? Komisije je bilo v bistvu, se mi zdi, da 6 ali 7. Za državno. Za državno. Za državno, ja. Aha, za državno. Aha. Ja, hodili so tudi vmes, mečkan opazvati, te gledati, kako kaj pripravlja, so si zapisvali zapiske, da so tudi pol na konc lažje ocenjevali. Drugač pa ja, skusi bil pod nekim drobnogledom, kako kaj pripravljaš, da. In kaj so zapisali v končni oceni? To je bilo potem tudi izhodišče za naprej, ja, s katerim ste napisali delali. Ja, napisali so, da sem imela po njihovem mnenju preveč komponent in da je bilo serviranje preveč zahtevno. Da je bilo, se je bilo res kar velik komponent, ker tudi samo bar vključuje kar nekaj sestavin, od zelenjave, mesa in vsega. Pa čisto tako, ker si kuharica, kaj je bilo za te bolj zahtevno pripraviti video vsebino ali to jed na tekmovanje? Ja, video vsebino. Kaj pa je tisto, kar te navdihuje, da se udeležuješ kuharskih tekmovanj? To tekmovanje mi je bilo zelo všeč, ker sem vedela, da grem potem v neko evropsko državo, na Norveško, in da lahko v neki taki državi, kjer Slovenije verjetno sploh ne poznajo, ali pa pač predstavljam našo tradicijo, naše vino in pač dolensko nasploh.
Mentorja verjetno je bila ta zmaga na državnem tekmovanju le nekakšen uvod v tisto pravo delo, ki se je z uvrstitvijo na evropsko tekmovanje šele začelo. Ja, v bistvu je res. Ko smo zvedeli, da smo zmagali, smo takoj vedeli, da moramo posneti novo video vsebino, za kar bi se zahvalili Alenu Heriču, ki nam je pomagal. Scenarij smo sami napisali, kar se nam je zdelo pomembno, da je treba vključiti v sam video. Skratka, ja, tukaj stoji res veliko dela, za kar pač nam ni žal, da smo ga sami namenili ta prosti čas. Je pa to ena lepa izkušnja, tudi v snemanju smo uživali, marsikčesa novega smo se naučili, tako da. Ja, video je bil tak, res samo snemanje videa je bilo zelo zanimivo, kajti v njemu smo hoteli ne prikazati neko klasično pripravo jedi, pa mogoče pokrajno, ampak hkrati tudi samo Špelo kot tekmovalko, kot osebo. Zaradi tega smo to vključili tudi motor noter, a ne, Špela je pridna, je vesna. Pa še ta ostal vražmigljica na koncu. Ampak smo hoteli prikazati tudi njeno energijo v tem, a ne, tako da je bilo zabavno, ja. Ja, super je bilo. Video se da videti na spletišču, na tako. Portalu YouTube, ne? Ja, tako je, Špela, ja. Kukar, poslušalke tako. In poslušalce tako. Pišejo, pa ga ja. Lahko pogledajo. No in kako ste se pripravljali na nastop in kako je potekalo tekmovanje European Young Chef Award, boste povedali po glasbi. Gimnazijum. Obvezna smer za mlade. Danes se v gimnazijumu družimo z mlado kuharsko mojstrico Špelo Kuhal, ki je na nedavnem prestižnem tekmovanju European Young Chef Award osvojila odlično drugo mesto. Z nami sta tudi njena mentorja Neli Selan in Andrej Molk. Špela, kot smo slišali pred glasbo, se je zmago na državnem kuharskem tekmovanju pravo delo šele začelo. Kako so torej po tej zmagi potekale tvoje priprave na nastop v Trondheimu? Ja, čez počitnice smo imeli malo predaha, potem pa za začetkom jeseni smo začeli trenirati. Trenirala sem tudi po dvakrat, trikrat na teden. Sem si pripravila vse potrebno, v smizem ples, nastavila štoparco in potem se štopala, če bom v pravem času to skuhala. Tako da ja, največji problem je bil zvijanje rolade, ker nikoli ni prišlo tako lepo okrogel, tako da tu sem pol izpila in slo na tekmovanju se pol malo ponesrečali in je rato v obliki srčka not na sred, tista srednji del, tako da. Se pravi, v bistvu srečna napaka. Ne? Ja. Stvari je bilo torej treba oplemenititi in nadgraditi. Osnova za to je bil komentar strokovne komisije z državnega prvenstva. Mentorja Neli in Andrej, pred kako zahtevno nalogo ste se znašli? Ja, za samo evropsko tekmovanje smo morali izpiliti samo tehniko dela, ne? Kajti tukaj na evropskem tekmovanju je 7-članska ocenevalna komisija in je velik podarek na ekonomičnosti, času, sami tehniki rezanja, priprave jedi in največji podarek teh treningov je bil predvsem na tem. A ne? In tako, kot je že sama Špela omenila tudi, kaj sem, kako je rolada zvita, kako vse poteka, da je delovna površina čista. In Špela je to zelo dobro izpeljala vse skupaj. No? Ja, tudi ocenjevali so naše lokalne sestavine, koliko smo jih prinesli s seboj, ker možnost je bilo tudi, da nam zagotovijo oni živila, tako da je bil tudi tukaj velik poudarek na naših lokalnih živilih. Kako pa so torej ob pripravah potekali vaši dnevi? Veliko časa ste verjetno preživeli skupaj, seveda pa ste ob tem morali opravljati tudi svoje običajne dnevne naloge, špelati kot študentka, mentorja pa kot predavatelja na BITS Ljubljana. Ja, nekako smo za en teden naprej si malo dopisali, kdo ima kdaj je čas. Jaz sem tudi malo skladila potem predavanja in vaje, tako da kadar je bila kuhna prosta, sem trenirala. Mentorja. Ja, midva se uskladiva, tudi se prilagodimo študentom, vse se zmenimo. Če je treba popovdne, popovdne, če je treba zvečer, zvečer treniramo. Nam so pomembni študenti, to vedno damo na prvo mesto, zato smo zaradi njih tukaj,
da njim predajamo znanje, njim se posvečamo in to pač radi preprosto delamo. Neli je, mislim, tok lepo povedala. So pa bili verjetno dnevi do tekmovanja precej dolgi, v bistvu, ne. Vaš trud se je združil v tridnevnem tekmovanju European Young Chef Award, ki je med 10. in 13. novembrom potekalo v Trondheimu na Norveškem, in združil se je v končni uspeh in drugo mesto, ki ga je osvojila Špela. Kako so bile tam v Trondheimu po dnevih razdeljene naloge, ki so vas čakale? Ta prvi dan, se mi zdi, v četrtek popoldne smo prišli tja. Smo imeli večerjo najprej, mislim kasneje večerjo. Potem v petek je dopoldne je bil čas za pripravo tradicionalne obare, imeli smo eno uro pa pol časa. Popoldne je sledil ogled mesta, potem v soboto dopoldne je bil čas za pripravo inovativne jedi. Smo imeli 2 uri pa pol časa, potem smo bili nekaj časa frej. Zvečer smo pa imeli slavnostno razglasitev in potem večerjo. V nedeljo smo pa odšli na izlet na en otok, na farmo lososov. Ja. Tako da ja, v pol ponedeljka, pol treh zjutraj smo pa odšli iz hotela na letališče in domov. Te je Norveška navdušila? Ja, definitivno grem še nazaj, ker je zelo lepa dežela. Prvi dan tekmovanja pa ste imeli tudi predstavitev, ne, si se morala tam tudi predstaviti. In v tej predstavitvi si izpostavila tudi to, da si rada drzna. Kaj to pomeni in kako si to drznost prenesla v cvičkovo obaro, s katero si se predstavila? Včasih rada tudi s kako idejo stopo malo izven okvirjev. Tako da naredila sem iz cvička kaviar, kar ni glih, mislim, cviček se, kakor je rekla gospa Neli, premal uporablja, tako da sem ga res probala dati na vrh jedi in to je bila kao pika na i. Potem ja, da sem vključila slovenski med, slovensko ajdo, tako no. Mentorja Neli Selan in Andrej Molk, kako ste skupaj sestavili to predstavitev, da je bila dovolj povedna tudi za evropski nivo tekmovanja? V dokaj kratkem formatu, ki ste ga imeli na voljo, je morala Špela povedati in predstaviti čim več o tradiciji območja jedi. Ja, že sama predstavitev, konc koncev, v čem je ona to servirala, tako kot je Špela malo prej povedala, je, ni bilo servirano na nekem navadnem krožniku, ampak je bila emajlirana posodica slovenskega porekla, vsi jo poznamo, rdeča, bele pike, na lepi hrastovi deski. Potem pa tudi kruh je bil zavit v čipko in sama predstavitev, Špela je morala to svojo zgodbo, svojo jed predstaviti pred komisijo v angleškem jeziku, je lepo, suvereno, samozavestno povedala, tako da je navdušila celotno občinstvo, res kapo dol. No. Voditelj ja. Je že prvi dan prišel do Špele, rekel, ti si moja favoritinja. Odlično. Prvi vtisk je bil ta, no, je pač prinesel pomočnik Špelin, pač prt od babice, ki je bil pač drugačen. Potem je prinesel še v bistvu trtin del debla, na katerem so bile še rože in potem so se vsi sprašali, kaj je to, a je to jed ali kaj je bo zdaj iz tega. Tako da v bistvu smo tam naredili prvi tak močen vtis, da smo res drugačni od ostalih, no. Se pravi, si je že ta vstop pravzaprav tlakoval tisto pot naprej. Tako. No in se pravi, najprej je sledila priprava tradicionalne jedi, kot smo danes že nekajkrat omenili, je bila to cvičkova obara. Špela, predstavi nam to jed in na kratko njeno recepturo. ja, cvičkova obara je tradicionalna dolenska jed z pridihom slovenskega vina cvička. Obara je enolončnica iz mesa in, iz mesa in zelenjave. Vključila sem tudi žličnike, lahko serviramo tudi zajdovi mežganci. Receptura je taka, da čebulo oziroma por na hitro prepražimo, dodamo meso, ki ga popražimo, potem dodamo še zelenjavo, nekaj začimb, kot so lovorjev list, sol, poper, marajon, timijan. Potem pa to zalijamo z jušno osnovo, nekaj časa kuhamo in to je to.
Se pravi, upam, da so si zdaj vsi kuharski navdušenci, ki nas poslušajo, tole zapomnili. Koliko časa si imela na voljo za pripravo in kako je potekalo kuhanje na tako prestižnem tekmovanju? Najprej smo se vsi zbrali v kuhinji, tam smo imeli enega šefa kuhinje, ki nas je malo smeril, povedal, kater pult je od koga. Tako da smo imeli pol ure časa, da smo vse razpakirali iz kovčkov, si pripravili delovno površino, potem pa smo začeli eden po eden z 10 oziroma 15 minutnim razmikom. Imela sem časa uro pa pol, tako da v tem času sem skuhala obaro, jo lepo servirala in potem predstavila. Za predstavitev sem imela 3 minute časa, ampak ker je zgodba zelo obširna, oziroma se o tem dal govoriti kar nekaj časa, seboj sem imela tudi cviček iz svinjske kleti Krško in sem potem tudi vprašala, če jim je v redu, če vino predstavim, če jim ga nalijem. Tu sem opazila, da noben drug ni na redu, oziroma nekateri niti niso imeli pijače sabo, ki bi jo kombinirali hedi. Tako da ja, sem vino nalila, potem smo ga še podegustirali, sem malo opisala, kakšno je to vino, tako da ja, so bili vsi navdušeni. Ampak tudi mene zdaj zanima malo več o cvičku. Prej je Neli že začela malo pripovedi o tem slovenskem avtohtonem vidu. Se pravi, ko govorimo o pripravi tvoje cvičkove obare, njen zelo pomemben gradnik je vino. Ja. Kakšno vino je cviček? Vino cviček je suho vino, sestavljeno iz različnih sort grozdja. In če se ne motim, je samo še eno vino v svetu, ki je zvrst belih in rdečih sort. Sorte so modra frankinja, žametna črnila, kraljevina in pa laški rizling, ki se mešajo v točno določenih odstotkih in procentih. Tako da ja, značilen je predvsem za dolenjski vinorodni okolj, zato ima tudi oznako PTP, priznano tradicionalno poimenovanje. Se pravi, da ga ne morejo iz istih sort grozdja pripravljati na Štajerskem recimo, potem se to ne moremo na cviček. Tako da ja, je lahko, pitno vino, ima veliko kisline, vsebuje do 10% volumskih alkohola, vsebuje 53 različnih arom, tako da ja. 53 arom? Ja. Kakšne? In izrazita je malina, izrazita je malina, gozni sadeži, najslabša mi je pa ta stočer povedal, da je po konjskih figah. Tega se ne da znebiti. Zanimivo. Je pa to vino v zadnjih letih precej pridobilo na veljavi, ne glede na nekdanje dojemanje. Ja, mislim, da ja in mislim, da tudi še veliko bo. Pa tudi med mladimi? Kaj pa vem, no. Mislim, sama sem bolj pristašica kakšnih polsladkih belih vin, ampak ko so pa za dolensko značilni te običajni prazniki, takrat se spodobi pit cviček. No. In cviček ima nežen okus. Kako se ga občuti v jedi, ki si jo pripravila? Nekako kako zaokroži celotno povezovanje okusov? Obare znajo biti ponovadi bolj sladkaste, sladkega okusa zaradi korenja, kolerabe. Tako da ta kislina vina mečkan ublaži to sladkobo, doda tako kislino, ki ti tudi mečkan spere usta na konc, tako da je tako prijetno. In pa potem je sledila, kot si omenila, 3-minutna predstavitev, ne? Kar je bilo zate, glede na tvoje korenine, saj prihajaš z kmetije, kjer pridelujete ajdo in različno zelenjavo, imate tudi mizarsko delavnico, kot smo slišali, si dodala še emajlirano posodico in te res poznamo vsi. To je bila zate verjetno kljub vsemu temu kratkemu času precej prijetna naloga. Si ja, se dobro znašla. Ja, mislila sem, da mi bo angleški jezik predstavljal večje težave, ampak ker sem enkrat začela govoriti in sem vedela, kaj moram povedati, ker pač to doživljam, to imam rada, sploh ni bilo problema. Tako da tista 3-minutna predstavitev se je razvlekla v 7-minutno pol. No. Torej moraš biti ob tem, da si odlična kuharica, tudi retorično zelo sposobna. Ja, moraš biti samozavesten, moraš znati nastopati tudi. Da, ja. No in kar slišimo tudi danes, ne, da s tem imaš nekakršnih težav. Ne, najbolje je bilo to, ne, ona je bila res omejena na 3 minute in komisija jo sploh ni prekinila, kajti vsi so jo toliko poslušali, da mislim, da se sploh niso zavedeli, da je že
pretekli 7 minut in na koncu bil aplavz, bravo, Špela in to je to. Ja, in mentorja Neli in Andrej, kako sta kuhanje in predstavitve spremljala vidva in koliko lahko mentori med samim tekmovanjem sploh pomagate svojim varovancem? V bistvu, ko so tekmovalci pripravljali jedi, nismo imeli vstopa, niti jih nismo mogli spremljati oziroma opazovati. Oziroma online je bilo preko domene, smo v neki drugi predavalnici lahko spremljali. No. Drugače pa, ko je prišla predstavljati svojo jed, smo jo pa lahko pač opozvali, tudi pač kakšno spodbudno besedo dodali in pa vsekakor navijali zraven. Ja, mi dva sva velika navijača, sva tako v mislih, pozitivne misli sva je pošiljala. Drugač pa fizičnega kontakta pa ni bilo, zaradi tega, ker tekmovalci so bili čisto ločeni od mentorjev. Kar se mi zdi, da je tudi prav. Ja, edin pravilno. Se pravi, odvisna si bila povsem od sebe. Ja, samo od sebe. Ti je to v katerem trenutku kaj predstavljalo težave? Ne, mislim, da ne. Se pravi, samo zavest do konca. Ja. No, sva pa najdla nek skriti kotiček, kjer sva je lahko prišla pomahati. No. Čez okna. Zunani strani stavbe, edino to. Samo okno je bilo zaprto. Kako zelo se je ta cvičkova obara, ki si jo predstavila na European Young Chef Award, razlikovala od tiste, ki si jo predstavila na državnem tekmovanju? Jed se je bila podobna. Imeli so slike, recepturo te inovativne jedi, tudi tradicionalne, tako da nisem mogla kaj veliko spreminjati za samo evropsko tekmovanje. No, na to pa je sledil še nadaljni dan tekmovanja, v katerem ste tekmovalke in tekmovalci morali pripraviti še inovativno jed in predstavili nam jo boste po glasbi. Gimnazijum. Obvezna smer za mlade. Obvezna smer nas danes vodi po nastopu mlade kuharske mojstrice Špele Kuhl, ki je na nedavnem tekmovanju European Young Chef Award, potekalo je na Norveškem, osvojila odlično drugo mesto. Špela, zadnji dan tekmovanja ste morali mlade kuharice in kuhari pripraviti še inovativno jed. Kaj si izbrala za ta del svojega nastopa? Pazila sem predvsem na to, da bom porabila vse sestavine, ki se nahajajo v klasični obari, tako sem naredila piščančjo rolado, ki sem jo napolnila z piščančjim musem, beder in prsi. Potem sem dodala trtne liste, ki so bili blanširani in na sredini še piščančja jetrca in srčki, kar je ponavadi za odprtno, se ne uporablja toliko. Rolado sem potem kuhala v suvidu, opekla in povaljala v zeliščnih drobtinah. Zraven sem naredila korenčkov pire, ki sem ga okisala z limono, grahovo kremo, narezano jušno zelenjavo s tehniko brunoise, ki je bila okisana. Potem je bila ocvrta piščančja koža, ajdov hrustek z medom, cvičkov kaviar, pa skutnic moček z domače skute. Se pravi, zdaj od vseh teh izrazov in hrustkov pa tehnik, kaj pravzaprav pomeni to, da je jed inovativna? To, da se neka tradicionalna jed predstavi na bolj tak modern način, da se naredi neka izpeljanka iz tega in tudi posledica tega, da se naše tradicionalne jedi ne pozabijo. Se pravi, lahko potegnem nekakšen sklep, da je pripraviti inovativno jed precej težje kot tradicionalno, se motim ali ne? Ja, imate prav, ja, je težje pripraviti. Zakaj, kako ti to recimo izkušaš? Morda razmislek, ki je bil pri tebi v ozadju, ne? Več moraš razmišljati, kako boš različne tehnike uporabil, kako boš obdelal različne kose mesa, zelenjave, da boš inovativen, da boš, ne vem, Se pravi, še posebej se mi je v spominu tisnil ta kaviar, ne, ki ni tak, kot ga poznamo vsi. Kako si pripravila to stvar? Kaviar sem pripravila tako, da sem najprej pol litra olja dala v zamrcovalnik za dobre pol ure, da se je dobro skladilo. Potem pa sem pol decilitra cvička zavrela, dodala agar-agar,
in nakapalo v mrzlo olje, tako nastane take majhne perlice in to je kaviar. Kako sta se razlikovali kuhanji tradicionalne in te inovativne jedi? Inovativna jed je imela več različnih tehnik in komponent. Probar je le tako, da vse popraži, zaliješ in pustiš, da se to kuha. Pri inovativni sem pa skozi mogla imeti eno oko na omaki, ki se je kuhala, drugo, kako bom narezala zelenjavo, tretja stvar se je tam pekla, tako da si mogo spremljati in biti pozoren. Si morala potem tudi to jed predstaviti na način kot tisto prvo? Tudi, ja. Drugi dan sem pa imela sabo črn prt, ki je predstavljal dolensko prst, ki je temnejša kot ostala po Sloveniji. Jed sem servirala na takem sivem kamnitem krožniku, ki je predstavljal nekako kamenje in skalnato površje dolenske. Tako da ja. Kako pa strokovna komisija sploh ocenjuje te jedi? Kakšen je ta postopek? Med glasbo smo nekaj govorili o tem, da je bilo 10 različnih kategorij, če sem si prav zapomnil. Ja, različne kategorije so bile od tega, kako si ti samozavesten, kako znaš ti nastopati, kakšna čustva vključuješ v samo jed, potem pa izgled jedi, teksture, okusi, koliko zahtevna je jed, cela zgodba, tako da ja. S kako hudo konkurenco si se spopadla na European Young Chef Award in na kakšne načine so oni predstavljali svoja območja? Moram reči, da je bila vsa konkurenca zelo dobra. Bil je domačin in pa Španc, ki sta pripravila res izjemne jedi. Nismo se toliko pogovarjali med samim delom, nismo niti probavali jedi drug drugega, tako da ne bi vedela, koliko so, kakšni so bili okusi, vem pa, da so bili po izgledu zelo lepi krožniki. Če lahko prekinemo, ne, tekmovalec Španije in Norveške, že oba delata v Michelinovi restauraciji, ne? Špela je še študentka. Ja, oni imajo tudi drugačen učni program, recimo oni, če zaključijo šolo, ne morejo se 2 leti pač nekje šolati v enem oziroma v eni restauraciji, da lahko zaključijo potem šolo. Tako, da Špela je prišla dejansko iz nekega študijskega procesa ven, sicer v prvem letniku je že imela obvezno prakso v naši šolski restauraciji Kult 316, pa nagrado v Bogenšperk, ne? Ja, na krčmi nagrado v Bogenšperk ja. Sem delala. Dočim tekmovalec Španije, Norveške, sta pa že oba skoraj da zaposlena v restauraciji z Michelinovo zvezdico, tako da se je Špela res dobro odrezala. Morda med klic, ne, veliko slišimo o teh zvezdicah. Kako se razlikuje restauracija, ki je ocenjena s Michelinovo zvezdico od recimo teh, v katerih si delala ti Špela oziroma boste povedali vi, Andrej? Razlikuje se predvsem po tehnikah dela, sami opremi restauracije, samemu pristopu do gostov. Moram pa reči, da je v Sloveniji tudi kar nekaj restauracij, ki si bi zaslužile absolutno Michelinovo zvezdico, pa jo nažalost še nimajo. Tako da Slovenci smo lahko zelo ponosni na svoje restauracije in svoje šefe, ja, in šefe, ki prihajajo. Se pravi, glede na to konkurenco, ne, Špela, kakšne podrobnosti odločajo o uspehu ali neuspehu na tako prestižnem tekmovanju, kot je bilo European Young Chef Award? Mislim, da tukaj res čisto vsaka podrobnost pomembna. Od tega, koliko odpadkov si ti zavrgal, od tega, koliko natančno narezana zelenjava. In mislim, da je res samo par točk odločal, kdo bo zmagovalc. Si torej perfekcionistka. Kaj nam lahko poveš o tem? Se da brez tega delati v vrhunski kulinariki? Ne, mislim, da ne. Moraš biti res pozoren na samo postavitev, na tehnike rezanja in ja, vse mora biti popolno. Kolikokrat si torej cvičkovo obaro, s katero si se predstavila na European Young Chef Award, skuhala že pred tekmovanjem, da si bila skupaj z mentorjema zadovoljna s pripravljeno jedjo? Z mislijo na ta perfekcionizem, ne? Kar zelo velikrat. Kdaj ste rekli, ok, to je pa zdaj to? Ja, trenirali smo do tik pred zdajci, preden smo šli na tekmovanje. No vem, pred zadnji dan smo še trenirali.
Kdaj so se okusi sestavili, da sta bila zadovoljna tudi vidva, mentorja Andrej in Nili? Pa okusi so se že prej pač ujemali. Nam je bilo pač bistveno, da res dovršimo krožnik, da res gleda po domače top, da nam je res všeč. Tako da, ker probaš klasično jed, mora biti tudi inovativna podobnega okusa oziroma lahko rečemo kar istega, ne? Ker moraš občutiti, da ješ kot neko obaro. Ja, kot so punce povedale, okusi so bili že, ne vem, 14 dni, 3 tedne pred tekmovanjem top. Bolj me fascinira to, zdaj le razmišljam, da kot je povedala Špela, dan preden smo učili, smo še obe jedi sprobali, da jih nismo bili naveličeni, a veste kako, a ne, kdaj rečeš, jo, spet ta obara. Sem pomislil, da to je prej. Ja, spet, ne. Mi smo jo komi odlična čakali. Odlična je bila. In to me je fasciniralo. In to je tista energija, ki jo da kuhar v jed, ne. A delaš s srcem ali delaš pa koma? Dela Špela s srcem. In če še malo razvijete to misel, Andrej, vidva z Neli sta bila tista, ki sta Špelo usmerjala in tista, ki nekako svoje znanje prenašata na vzhajajočo zvezdo kuhanja. Kakšni so pristopi k delu z mladimi nadarjenimi kuhari in kuharicami, ki delujejo? Je najprej mor študenta malo spoznati, malo se tudi pogovarjaš, kaj rad počne, kaj ga veseli, mogoče malo v privatnih stvarih. Potem pa tekom dela pač vidiš, kako se študent določene stvari loti, potem ga pomagaš, ga popraviš, ga usmerjaš, kaj če bi tako naredili. Tako da, ne vem, skozi pogovore, skozi delo, skozi treninge, navežeš nek tak kontakt in ga vodiš kot mentor, ker se mi zelo zdi pomembno, da imaš nek dober odnos z tekmovalcem. Ker če imaš dober odnos, potem tudi on čuti, da lahko dobi support od tebe, kadar ga bo potreboval. No. Ja, nekih čist navodil za delo študenti oziroma ni, a ne, kajti vsak je pač oseba zase, vsak ima svojo specifiko, nekdo je malce bolj zaprt, tako kot je rekla Neli, a ne, vsakega moraš spoznati sam in motivirati in usmerjati, a ne, konc koncev je to delo mentorja. To. In kako je bilo v trenutku, ko so bili razglašeni rezultati in potem na podelitvi priznanj? Rock and roll. Mi je tvoj nasmeh povedal veliko, Neli. Špela, kako si izkusila to, ko si zaslišala oziroma videla, da si druga? Ja, jaz sem bila presrečna, ko so poklicali moje ime. Sem bila zadovoljna z drugim mestom. Čestitali smo si vsi trije, se poslikali, tako da ja, polje sledila večerja in potem še nekaj zabave. Ja, kako ste proslavili doseženo drugo mesto na tako prestižnem tekmovanju, ali tudi kuharice in kuhari slavje dopolnite s tem, da odidete nekaj dobrega pojest? Ja, mi smo bili hotel kaj popiti, ampak bilo je tako, da ja, večer je trajala po moje na 2 uri, potem pa sta rekla mentorje, da imate za meno presenečenje. Smo šli nekam v supermarket, kjer smo hoteli kupiti kakšno buteljko vina ali pa kakšno pivo. Pa žal ni šlo, ker se prodaja alkohola konča ob 6. Tako da ja, smo pol odšli v nek lokalček, ker smo spoznali neke prijazne ljudi, ki so nas zamenjali za igralce pokra v Dublinu, ampak ja, je bilo tako. Prijeten večer. Se pravi, taka češnica. Ja. No, zdaj bomo še zadnjič med današnjim pogovorom prisluhnili glasbi. Kmalu bomo nazaj. Gimnazijum. Obvezna smer za mlade. Danes je glavna tema gimnazijuma kuhanje na vrhunskem nivoju. Z nami v studiju so Špela Kuhl, ki je na nedavnem tekmovanju European Young Chef Award na Norveškem osvojila 2. mesto in njena mentorja Neli Selan in Andrej Molk. Vsi trije prihajajo z Biotehniškega izobraževalnega centra Ljubljana. Kakšni pa so sicer trenutni trendi visoke kuhinje? Je tudi nasplošno v ospredju tradicionalno na sodoben način? Ja, trenutno se vračajo trendi, da ohranjamo lokalno kulinariko.
oziroma tradicijo, ki jo pripravljamo potem na inovativen način in pa predvsem povezovanje z lokalnim okoljem, z lokalnimi dobavitelji, se pravi vključevanje trajnosti. Špela, ti praviš, da ljubiš svobodo, tako v življenju kot tudi v kuhinji. Kako to usmerja tvoje kuhanje? To usmerja, rada sem kreativna, rada kreiram nove jedi, jih povezujem z naravo, z domačimi izdelki, z lokalnimi sestavinami, tako da mislim, da v tej smeri. Kaj te je pravzaprav pritaknilo v kuhanje in zakaj si ga tako zljubila, da si zdaj že na tako visokem nivoju in po novem tudi nagrajena kuharica? Kuhanje sem vzljubila že kot zelo majhna v domači kuhinji. Zelo veliko smo kuhale z mami, na počitnicah tudi z babico. Tako da ja, to so bili neki prvi koraki. Potem sem se upisala na srednjo šolo za gostinstvo in turizem v Novem mestu. In potem na BIT. Sproti sem imela tudi praktične izobraževanja. Delala sem v različnih gostinskih obratih, tako da ja, je ta želja sem še rasla. Rada vidim zadovoljne goste, vesele goste, ki so odšli od mize z nasmehom in da se bodo še vrnili. Izobraževalna pot na BIT Ljubljana je seveda osnova za to, da si na svoji poti uspešna. Kaj pa je tisto več, kar te dela dobro? Kaj te dviguje iz povprečja? Kaj bi rekla? Ne bi vedela. Po moje, da sama ljubezen do kuhanja, do narave, zelo rada imam naravo, rada grem v hribe, rada se sprostim v naravi. Da ja, neko povezovanje. In pri športnikih je recimo jasno, da svojo telesno pripravljenost pred tekmovanji dvigujejo s težkimi treningi. Kako pa se na tekmovanje pripravljate kuharice in kuhari? Te treningi so, ne, kot smo slišali že med oddajo. Ja, pripravljamo se večkrat tedensko, s časovnimi omejitvami, čas tudi ne rata, vsaka stvar ista. Pilmo tehnike rezanja. Se pravi, je treba piliti mnogo stvari. Ja. Mentorja Nili Selani in Andrej Molk, kaj pa je vaju navdahnilo, da sta se odločila stopiti na pot mentorstva mladim kuharicam in kuharjem? Mentorstvo v tistem pravem pomenu besede namreč ni le delovna obveznost, ampak je veliko več. Pa jaz sem v tem poklicu, mislim, da že 28 let, prej sem bil zaposlen na srednji šoli za gostinstvo in turizem Ljubljana. Zdaj sem na višji šoli in BIT Ljubljana. Kaj je to? Biti mentor? Mislim, da moraš na en način biti delno tudi rojen za to. No. Lahko mi študiramo, dobimo diplomo, sam kot mentor, pa tako, ko smo se danes že parkrat pogovarjali, moraš nekoga usmerjati, mentorirati, mu dati neko znanje, ga usmeriti za prihodnost. In jaz tako nekako dosti krat povem, kot učitelji v srednji in višji šoli, mi jih študente naučimo hoditi, skakati, šprintati, se pa potem oni naučijo sami specializacije. No. Mi smo pač neke ate mame. Neli. Ja, v bistvu jaz to rada delam, rada pač rastem študenti, rada jim pomagam, da pridejo do nekih svojih zastavljenih ciljev. To je to, no. Rada to delam, kar počnem, to me veseli, tudi če traja delovnik več ur, skratka, uživamo v tem. In pa pred koncem vprašanje za vse tri, ko ne tekmujete, ko niste, se pravi, v službah, kaj najraje pripravite v kuhinji, ko kuhate za dušo? Zanimivo vprašanje. Tisti, kar radi jejo naši prijatelji, če kuhamo za njih. Jaz rada pripravljam in tudi jem vse vrste, vse kulinarike. Za prijatelje pa kakšne burgerje, s fantom zelo rada pojeva kakšen dober kos mesa, kakšen biftek, kakšen steak, tako da ja. Jaz pa nasplošno rad kuham vse in se tako
če se pogovarjamo o prijateljih, prilagodim njim. Skuham tisto, kar njim paše in jih hočem presenetiti vedno s čim novim. Pa veliko kuhate tudi izven? Skos. Kadar smo doma. In pa se pravi, ne, sklepna misel pogovora, ljubezen gre skozi želodec, vaše mnenje? Definitivno gre. Gre. No, in naj bo to zares sklepna misel našega pogovora. Mlada kuharska mojstrica Špela Kuhalj, še enkrat čestitke za drugo mesto, ki si ga osvojila na tekmovanju European Young Chef Award. Čestitke pa tudi vama, mentorja, Neli Selan in Andrej Molk z Biotehniškega izobraževalnega centra Ljubljana. Hvala, da ste bili to uro v naši družbi. Še veliko užitkov v kuhinji vam želim. Hvala lepa. Hvala. Vam pred radijskimi sprejemniki pa hvala za pozornost. Z vami sva to uro bila tudi tonski mojster Ambrož Cirej in voditelj Aleš Ogrin. Vabiva vas, da v družbi prvega ostanete tudi v nadaljevanju večera. Gimnazijum. Obvezna smer za mlade. Every day.